Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o zaključevanju karme. Zdaj, mogoče se vprašate, kdo je tale Minka, da govori o zaključevanju karme, ampak vam moram povedati svojo zgodbo, zato da boste lažje razumeli. Zdaj, tisti, ki seveda berete moje knjige, poznate zgodbo, za tiste mogoče, ki pa niste toliko v teh vodah, pa mogoče iščete samo neke odgovore na vaša vprašanja, se vam je mogoče pokazal tale video. V glavnem, sama sem leta nazaj, zdaj to je mogoče 8-9 let nazaj, se znašla na koncu določenih poti. Pač na koncu poti. Nič več se ni odprlo naprej na nobenem področju, ne na poslovnem, ne na osebnem, ne nikjer, prav kot bi prišla do stene. In dejansko je bilo tako, naredi nekaj, ker nobena stvar ni šla, ker res verjamemo to, ko smo na pravi poti v življenju, se nam odpirajo stvari, enostavno gre, se odpre nov projekt, nove stvari, novi ljudi, enostavno gre energija. Ampak takrat sem prišla prav do konca, enostavno, karkoli sem se lotila, ni šlo naprej. No, v glavnem, in to je v bistvu zaključevanje nekih karmičnih odnosov. In če se zdajle vam dogaja, da ste v nekem zaključevanju nekih odnosov, da enostavno ne vidite poti naprej, da ne vidite več, kaj bi lahko še naredili, da se nekaj izboljša, in mogoče tako jasno sporočilo za vas, da mogoče ozavestite, da ozavestite vaše strahove in da se podate na pot, ki mogoče na prvi pogled ni enostavna, ampak je dejansko edina rešitev za vas. No, zdaj, če gledam, kako se je meni odprla ta pot naprej. Pač, jaz sem bila pri moji prijateljici Tatjani in ona mi pove, da ona ve vse. Zakaj? Njej denar odteka. In je rekla, da je bila pri terapevtu, ki je pokazal mišični test. In sem rekla, jaz to rabim. Res pa je, da sem prej prebrala knjigo Skrivnosti aboriginskega zdravljenja, kjer je opisan mišični test in kjer avtor govori o tem, kako je v bistvu imel svoja podzavestna prepričanja, povezana s tem, da s svojo boleznijo, imel je avtoimuno obolenje, multiplo sklerozo, se mi zdi, ali pa Parkinson, multiplo sklerozo je imel, in kako je v bistvu šel med aborigine in se je pozdravil s tem, da je počistil svoja podzavestna prepričanja. No, in ko sem jaz začela odkrivati ta moj svet vzorcev, da v osnovi delujem iz strahu pred izgubo, da delujem iz strahu pred spremembo, da imam v sebi noter strah pred vsemi spremembami in da v bistvu vsakič, ko zaznam spremembo, naredim 3 korake nazaj, čakam in ne povzročam sprememb. No, jaz imam tukaj karte. Vam bom odgovarjala v bistvu prav na tole vprašanje preko zaključevanja karme, preko kart. No, in zdaj, če jaz gledam moje zaključevanje karme, je bilo povezano s tem, da ozavestim moje strahove. Strah pred tem, da bom izgubila otroke. Strah pred tem, da bom izgubila varnost. Ko sem ta strah predelovala, pomislite to, iz nule, šla sem v skrinjo, videla borovnice in sem rekla, če se preselam, moram preseliti vse te borovnice. In v tistem me je začel boleti hrbet, križ. In naslednje jutro sem se zbudila z zaribanim križem. Sploh nisem mogla iz postelje vstati. Kako delujejo strahovi na nas? Dejansko nas blokirajo. Mi postanemo in ne moreš naprej. Dobro, jaz zdaj pretiravam, res pretiravam. Ampak strahovi preprečujejo, da bi delali korake naprej. In mnogi strahovi so povezani s preteklimi življenji. In zdaj ta trenutek, gledajte, prva karta je prišla puščavnik. Puščavnik je povezana prav s tem. Pojdi v samoto, pogruntaj svoje strahove. Pogruntaj, poišči vzorce, po katerih deluješ, po katerih se odzivaš. Jaz sem šla pisati knjige
z namenom, da vam pomagam. Zaradi tega, dobro, tudi vsaka knjiga je moje zdravljenje, da se razumemo. Ampak, recimo, prav knjige, Ko imajo duše žur, je nastala v 2 mesecih. Tukaj imaš orodja prej počistiti najprej za obljube. Recimo, moja zaobljuba je bila povezana s cerkvijo, dokler naju smrt ne loči. Se pravi, ker je bila moja zaobljuba, da bom vztrajala recimo v zakonu toliko časa, dokler naju smrt ne loči, se pravi, je bolj varno, da umrem, kot pa da rešujem svoje težave. No, zdaj pa, kje sem pa jaz to pobrala? Ta zaobljuba je povezana seveda s cerkvijo, druga stvar pa ta karmična vez povezana je z zadnjim življenjem, ki sem ga živela v času francoske revolucije. In poglejte, jaz, ko sem prišla prvič v Pariz, je bilo tako, ne, hočemo tukaj stran. Zame Pariz je predstavljal neko ujetost. Dobro, zdaj vem, da sem karmično povezana s Parizom in da v tistem življenju 200 let nazaj nisem zmogla delati korakov, ki bi bili potrebni za mojo rast. V tistem življenju sem se zatekla v jezo, v prevaro, umorila sem moža, no ja, samo en zvarek sem mu zmešala, da se pač ni zbudil iz mačka, in ko v nekem življenju vzamemo pravico v svojo roko, imamo naslednjo lekcijo še težjo. V glavnem. In prav ti strahovi, ki sem jih od tam prenesla sabo, se pravi, strah me je slediti svoji poti, moram se pokoriti in tako naprej. Kupenih enega balasta in sem začela čistiti zdravilno molitvijo dekodiranja. Jaz vam povem, da je to tako močno orodje za čiščenje podzavestnih vzorcev. Ko začneš čistiti, ja, mogoče misliš na začetku, pa se je še slabše kot prej, ko nisem delala nič. Ampak, če pogledamo omaro, če želimo neko omaro počistiti, ker je vse natrpan noter, bomo dejansko mogli najprej vse ven zložiti in na začetku bo videti celo razsulo. Imela sem enkrat ene sanje in se mi je sanjalo, da sem bila v tovarni, kjer sem delala nekoč, in v tisti tovarni je bila kot neka ropotarnica in tam noter je bilo vse. In v glavnem pač skladišče je bilo natrpano. In nekdo je prišel in je rekel, da je ugasnila peč. In sem šla pogledat v sanjsko knjigo, da dejansko, če ne počistim podzavestnih vzorcev, ki me blokirajo, bo dejansko meni ugasnila spolna energija oziroma peč, ta življenjska energija, da ti daje energijo. No, in seveda, ko sem se podala na to pot čiščenja svoje podzavesti, ni bilo krasno, ampak nujno. Bilo je nujno za moj napredek. No, in ko sem se lotila, se pravi, prva stvar je bila potrebna ozavestiti moje strahove. Strahovi blokirajo korensko čakro in to imate v knjigi, Ko imajo čakre žur, ker greste dobesedno po vrsti od začetka. Vse, kar vas blokira, ker recimo tudi korenska čakra je povezana z denarjem, s fizičnim preživetjem, kako se upate za sebe postaviti, ko je čas. In če imate tukaj primanjkljaj energije, se za sebe ne znate postaviti. In druga zadeva, povezano je s tem, da vas mogoče potem vse skupaj jezi in ste v borbi, namesto v ljubezni. Ker glejte, ko se jaz postavim za sebe, enostavno rečem, tako pri meni ne gre, ampak nisem v jezi, samo meje postavljam. Ko pa delujem iz jeze, pa spet izgubljam svojo življenjsko energijo. No in zdaj naslednja karta je prišla cesarica. Cesarica, ženska, je povezana s podzavestjo, z znamenji, ki so povezana z vodo, s čustvovanjem. Se pravi, pogledamo svoja čustva in ko vidimo, da nek odnos nas jezi, da nek odnos nam zmanjšuje energijo, pomeni, da moramo nekaj narediti. Pri sebi, ne pri drugih. Naslednja je prišla zaključevanje miselnih procesov. Se pravi, prav dokončno spoznanje, kje imaš težave. Ker dejansko vse težave izvirajo iz podzavesti. Vse.
Ali imate prekomerno težo, ali imate bolečine v hrbtenici, ali imate bolečine tukaj gor, ramenski obroč, imate preveč iz preteklih življenj naloženo na ramena. Če imate visok krvni tlak, imate jezo in zamere in sovraštvo iz preteklih življenj. Če imate težave tukaj gor, da vam tle gor, kot vam bi nekaj tiščal, imate žalost iz preteklih življenj. Če imate tukaj zadaj bolečine v hrbtenici, pod lopatico, imate, nekdo vas je ubil iz zadnjega življenja, imate v tem življenju vez, ko je treba enostavno odpustiti temu človeku ali pa mogoče drugače postaviti meje kot v preteklih življenjih. Pač vse je povezano, verjemite mi, vse te fizične bolečine, ki jih je danes, kolikor hočeš, so povezane ali s koreninami družinskega debla in ste se vi odločili, da boste kot duša nekaj predelali, ali je pa to povezano z vašo karmično lekcijo in čistite svoje energetsko polje. Vedno je nekje vzrok. Naslednja zadeva, zdajle vsi govorijo o tem, koliko je prehladov, koliko je težav z dihanjem. Če predelujete iz nekega drugega življenja, da ste umrli zaradi tuberkuloze, zdaj pokašljujete kar naprej in kar nekaj vas draži in vam sporoča vaša duša, da počisti zdravilno zdaj vam jaz govorim, zdravilno molitvijo dekodiranja, počistite te strahove, da v tem življenju umrete nemočni, sami, mogoče pod nekim mostom. Jaz sem zdajle pri zadnji stranki sem dejansko videla čas francoske revolucije in ta oseba je umrla pod mostom, revež, pač obobožana in zaobljuba, da bo vedno poskrbela za varnost. Se pravi, je varnost njena osnovna prioriteta, mora skrbeti za varnost. In zdaj pomislite, če si predstavljamo, da se na obrobju gozda pase srna ali pa zajček. Lepo mirno prežvekuje ta zajček, je, pazuje in ko zasliši pok, se neha, ustavi se, prebava. Se pravi, on zazna. In recimo srna zbeži, zajec zbeži. Mi ne delujemo na ta način, ampak deluje podobno naš ta sistem, avtonomni sistem živčevja, ki enostavno deluje sam. Ko zaznamo ogroženost, in ta ogroženost je povezana z našimi strahovi iz preteklih življenj, dejansko se ustavi prebava, se ustavi na celični ravni, nastane stres in enostavno obstanemo. Zato je tako pomembno, da razumemo, da vse tukaj, kar se nam dogaja, je v osnovi kot neko igrišče, kjer se urimo, da predelamo svoje strahove. No in zdaj naslednja stvar, pomembno je, tiste karte, ki so prišlo, je vsak izmed nas je čas, da postane mah inside noter in da uravnava vse elemente v sebi. Se pravi, od čustvovanja, razuma, modrosti, do razmišljanja, da dejansko uravnovesimo vse pole. In ena stvar, da ne dovolite sebi, zdaj mogoče se vprašate tisti, ki imate s tem težave, če se po noč prebujate, da enostavno vam začne mlinček delati po svoje in razmišljate razne bedarije, kako to ustaviti. To so spet vzorci, po katerih tečejo vaše misli. To so avtoceste, po katerih tečejo vaše misli. In vi jih lahko ustavite. Vedno. Zdaj pa kako? Se pravi, prvo stvar boste preverili z mišičnim testom. Potrebo imam potem, da premlevam boleče spomine. Jaz tega nimam. Ampak če imate vi to potrebo, da ste vedno mlinčkani preteklih odločitev, čustvovanj, odnosov, dajte najprej to počistiti, to potrebo, potem da zadržujete boleče spomine. In naslednja zadeva, čas je, da uravnovesite, jaz vam zdaj govorim, kar gre skozi mene, moški pol pri sebi. Se pravi, ženske,
ki ste preveč v moškem polu, pomeni, da proizvajate preveč moškega hormona, testosterona in ni v redu. In tudi moški, da uravnavate ta moški del, se pravi, da se postavite v svojo moško moč in da dejansko se ne bojite biti moški. In mogoče, če me kakšen moški posluša, pa reče, vse mene ni strah biti moški. Glejte, vsi smo ranjeni, vsi. In če vas je rodila ranjena mati, in verjemite mi, v Sloveniji so vse ranjene mame, vse. Tudi jaz na koncu koncev kot mama sem rodila seveda ranjene otroke, ker nisem bila še pozdravljena. In delam na zdravljenju. A veste, ker jaz verjamem v to, dokler smo na zemlji, imamo kaj za delati. Ni da zdaj nekdo je kar svetnik, pa je tam nekje na eni gori meditira in še malo bo v nebovzetje. Tukaj smo z namenom, da delamo in da ozaveščamo in da gremo naprej. Ampak tistega, kar se moramo zavedati vsem, da je naša misel je ustvarjena po Božjem zakonu. V Svetem pismu na začetku piše, v začetku je bila beseda in beseda je bila pri Bogu in beseda je bila Bog. Ampak vseeno bomo šli, preden izrečemo besedo, imamo misel. Se pravi, je prva stvar. Misel je bila pri Bogu, v začetku je bila misel, misel je bila pri Bogu in misel je Bog. Se pravi, mi, ker smo ustvarjeni po božanski Božji podobi, mi svojo mislijo kreiramo svoj svet. In zdaj to, kar mi kreiramo skozi to, kar mislimo, kar mislimo pa itak to, kar imamo v podzavesti, ne to, kar imamo v zavesti. Mi mislimo, recimo, če imam jaz strah v podzavesti glede preživetja, bo prišel ti strah takrat, ko ga najmanj rabim in me bo posrkal v svoje kolesje. Zato je tako pomembno, da ozaveščamo svoje strahove in da postanemo mojstri mišljenja. Zdaj, mojster mišljenja, nekoč je bil guru na vzhodu, to je ena zgodba iz vzhoda. In ta mojster to je bil v bistvu Budov učenec, ampak je bil tudi njegov bratranec je bil to. In ko je Buda umrl, je dejansko občutil to žalost, ker Buda je bil tako razsvetljen in on tega razsvetljenosti ni uspel doživeti. In ko je šel v samoto, ko je bil v najglobi tej tišini duše, je izkusil razsvetljenje. In dobesedno tako deluje pri nas, ne? Včasih, ko smo sploščeni na tleh, brez energije, takrat lahko gremo samo še navzgor. In ni slabo, če pademo. Ni slabo, ker to, ko pademo, dejansko vidimo, česa ne želimo več. In ko vemo, tega ne želim več, ne želim imeti takih odnosov, ne želim se več tako počutiti, ne želim več tega, da nekdo v službi tako z mano ravna, ne želim več v zakonu občutiti, ponižanja, ne želim več strani staršev občutiti tega, se pravi, moram vedeti, česa ne želim več, da lahko rečem, želim nasprotje od tega. To je tisto srečno življenje. Želim nasprotje od tega, ker mi moramo doživeti, česa ne želim več. Jaz, ko sem bila leta nazaj, se pravi, leta 92 sem pustila službo. Se pravi, to res leta nazaj, to je zdaj 31 let. No, 31 let nazaj sem pustila službo. Ampak kar sem vedela takrat, ne kaj bom delala v življenju, ampak kar sem vedela to, da ne bom nikdar več za 4 stenami ujeta in takrat je bila rešetka okrog in po moje še vedno. Ampak v glavnem, nikdar več ne bom za rešetkami delala. Nikdar več za ograjo, ker ograja me otesnjuje in jaz vem, od kje imam jaz tisto proti ograji, zaradi tega, ker v zadnjem življenju sem živela v taborišču. In kar priznam, da še vedno nisem počistila do konca, ampak ko recimo, če po noč začneta psa lajati, po noči, da me zbudi, laješ, je pri meni tako,
nisem še na zeleni veji glede tega, ker očitno v parih življenjih sem doživela tak strah skozi to, da sem se po noči zbudila in trznila. Recimo zdaj zadnje življenje, ki sem ga še ozavesila, je povezano s Kubo, s tem, da sem bila sužnja, da sem služila drugam. In to moje suženjstvo se pretaka iz enega življenja v drugo in vedno sem bila nekomu na razpolago. In to se učim v tem življenju. V tem življenju delam tiste stvari, ki večajo mojo energijo. Ne? In to je moja šola v mojem življenju. Se pravi, osvobajam se tega, da moram biti nekje, zato da je nekomu drugemu lepo ali pa dobro, ali to služenje. In zdaj spet, to služenje je spet povezano s cerkvijo. Ker v cerkvi, jaz sem pač odraščala v cerkvenem okolju, je bilo 1000krat povezano, služiti pomeni biti dober, služiti drugemu. Žena mora biti pokorna možu. Pač to je bilo tolikrat poudarjen, ta pokora, sklon glavo. In poleg tega, moj oče, ki je izreden človek, mi je neštetokrat rekel, potrp, sklon glavo, bod tiho, razmišljaj o tem, drugim je mogoče še slabše kot tebi. In ko to tolikrat slišimo, postane to naš vzorec, po katerem delujemo. In to je avtocesta, po kateri se peljemo, in če zavestno tega ne prekinemo, ne počistimo vzorcev, mi bomo do konca življenja se peljali po tej cesti. Ampak s tem nismo nič rešili, zaradi tega, ker življenje nas pelje iz ene lekcije ali pa iz ene drame v drugo dramo, z namenom, da rečeš, halo, kdo je tukaj nor? Kaj se moram naučiti? Kaj je moja lekcija? Zakaj potrebujem spet tako izkušnjo? Gre se za to, da ozaveščamo naše programe. No in tisto, kar je cilj, spet v Svetem pismu Jezus je rekel, nebeško kraljestvo pripada, zdaj ne znam na pamet, tistim, ki imajo otroško srce. Imeti to nedolžnost v sebi noter, nedolžno srce, to ni naivnost, to ni tisto, da zaupaš, da so vsi dobri, ker si ti dobra. Ne, to je povezano s tem, da v sebi imaš čisto energijo, da v sebi nimaš zlobe, da v sebi nimaš škodoželjnosti, sovraštva, v sebi nimaš zla. To je tisto, kar je nedolžno. Ker vemo, da majhni otroci, tam do 1 leta, oni v sebi nimajo zla. Pol tam pri 2 letih, pa marsikateri starš pomisli, zakaj mojemu otroku so zrasli rožički. Ja, glejte, se že kaj učite, ker otroci so pod prvo naši učitelji. No in zdaj, da lahko vse to počistimo, kar moramo počistiti v svojem življenju, je povezano s tem, da svoj tempo življenja upočasnimo. Ker če smo vedno na hiperobratih, težko bomo prišli do tega, da pridemo do svojega miru. Jaz vem, da sem rabila nekoč hiperobrate, zato da sem zbežala stran. Zato, ker ta del čustvovanja je bil strašljiv. Ta del čustvovanja je bil povezan s tem, treba je se z nečem zamotiti, samo da se ne ukvarja s sabo. Tako da, če se vam zdaj ta trenutek dogaja, da se pač morate zamotiti, vas v bistvu vaša duša kliče na pot samospoznanja. Vzemite v roke kakšno knjigo. Zdaj, ko sem začela o tem govoriti, zanimivo, začela teči energija skozi mene. Zadnjič sem govorila z eno gospo in je govorila ravno o nekih druženjih in tako naprej. Rekla, kaj si mi sprožila? Sem rekla, jaz nisem nič, samo kurijo se neke energije. Vsakič, ko se kuri neka energija, ko se čistijo nizke energije, prihaja v naše polje velika količina vijolične svetlobe in ta vijolična svetloba je povezana z energijo Saint Germaina, z energijo angelov vijoličnega plamena.
Ta energija je povezana tudi s svetim Jožefom, ta energija je povezana, no sveti Jožef pa Saint-Germain sta eno in isto, ta energija je povezana z nadangelom Zadkielom, ker v bistvu se zdaj res čistijo neke najbolj zataknjene energije. In tisto, kar je čas, da se počisti, se bo počistilo. In če vas je poklical tale video in ste ga gledali do konca, pomeni, da se je zgodilo neko čiščenje energije, ker gledajte, energija, mi jo sploh ne razumemo. Jaz mislim, da mi živimo kot v nekem trodimenzionalnem ali pa večdimenzionalnem prostoru in da vsaka stvar, ki jo zdaj kreiramo, vpliva na tako vseh smereh časa in prostora, na neko trodimenzionalno zadevo in se dejansko naredi kot nek patent in se zgodi nekaj drugega. Res verjamemo to, ker tako kot je rekel Einstein, mi nimamo pojma, kaj je čas. V tem času mi gledamo linearno, ampak v matematiki obstaja neskončno rešitev in možno je, da živimo vsa življenja vzporedno in da ko v enem življenju nekaj počistimo, se avtomatično patent reši na vseh ostalih nivojih. Nimam pojma, mogoče je tako, mogoče pa tudi nimam pojma o tem. Ampak v kar pa verjamem je to, da smo veliko več, kot mogoče mislimo, da smo. In če zase menite, da niste dovolj, je čas, da dvignete mnenje o sebi. Je čas, da začnete spoštovati svoje telo in mu date tisto, kar ta trenutek potrebuje. Če imate težave z zdravjem, je čas, da ozavestite, kaj vas sploh uči vaše zdravje, kaj vam hoče povedati. Kaj je tisto, skozi kar ta trenutek greste, in mogoče imate zadaj nek strašen strah pred tem, da samo gre skozi izguba. Prav izguba gre skozi. Strašen strah, da boste nekaj izgubili. Ampak kar lahko izgubite, edino vaša duša. Druga sploh ne morete izgubiti. Izgubite lahko samo svojo dušo in svojo pot. Ampak v tem primeru boste imeli priložnost, rečemo, da bo ponovi vajo. Kar je pa škoda življenja, da vedno znova padete v neko ponovi vajo. Pejte naprej, osvojite lekcijo in boste videli, življenje, stvarstvo vas ljubi, vas podpira, vam hoče pomagati pri poti naprej. Tako da uživajte, vse dobro vam želim in dovolite, da se v vašem življenju zgodi Božji blagoslov.